Ja, v bistvu direktor ni bil tam, tako da so me potem informirali, da ga nadomešča strokovni vodja, dr. Marko Marcin. Sem se seveda zglasil pri njemu, da mu razložim, da pač sem na voljo, da sem prišel v službo, da po sklepu višjestopenskega sodišča je moč razumeti, da mi pravzaprav ni bilo pravilno odzeta možnost dela in da sem zdaj tukaj. On me sicer ni sprejel z izgovorom, da mora nujno urediti neke kadrovske zadeve. Jaz sem ga še dodatno upozoril, da moj primer je tipično kadrovska zadeva, na kar je narahlo me pač porinil ven iz pisarne, zaprl vrata in odšel nekam po kobilarni, izgovarjajoč se, da je pač ta njegova kadrovska zadeva tako pomembna, da se z mano ne more ukvarjati. To je bilo pravzaprav tudi hkrati vse in v tem smislu sem potem jaz šel domov. Kaj pa to pomeni, da se z vami trenutno ne more ukvarjati? Mislim, vemo, da se noče, ampak to pomeni potem, da slejko prej se pa morate vrniti na vaše staro delovno mesto? Ja, to kaže na nek odnos kobilarne Lipica pravzaprav do stvari vopće, kajti tudi to, kar je botrovalo sklepu višjega delovnega in socialnega sodišča v Ljubljani, je pravzaprav napačen pravni pouk delodajalca, se pravi javnega zavoda kobilarne Lipica, in tudi to dejstvo govori samo zase, kako pravzaprav malomaren odnos ima trenutno vodstvo Lipice do tako dragocenega kulturnega prostora. Jaz sem v bistvu hotel jim povedati, da mi je jasno, da imam pravico se pritožiti na svet zavoda in da mi je tudi jasno, da me zakon o upravnem postopku ščiti v tem pogledu, da dokler ni razlogov za dokler ni ta odpoved v tem pogledu dokončna, da mi ne more napačen pravni pouk ne more biti posledica za nobene škodljive posledice, ne more imeti nobenih škodljivih posledic zame, kar pomeni, da seveda mi za ves ta čas, zdaj že leto in pol, odkar sem po njihovem na cesti, morajo izplačati vse osebne dohodke za nazaj in pač vse obresti in to, kar sodi zraven.